Z današnjim dnem letalska baza pričenja z zaposlovanjem tako pripadnikov stalne sestave kot tudi pogodbene rezerve. In sicer zaposlujemo 100 pripadnic in pa pripadnikov za stalno sestavo Slovenske vojske in pa 100 pripadnikov za pogodbeno rezervo Slovenske vojske. Tako da tudi v regijskih medijih, občiljih, na internetu, verjetno tudi na kakšnem big screenu boste se srečevali zdaj za oglaševanjem, da in predvsem tudi na družbenih omrežjih, kar naše mlade predvsem zanima, da nekaj skušamo privabiti nove sodelavke in sodelavce v letalsko bazo Cerklje. Potrebe za poslovanje so zaradi tega, ker je cilj samega projekta modernizacije letalske baze, da torej še naprej ostane glavna letalska baza Slovenske vojske in pa predvsem cilj naših zavez v zavezništvu, v zvezi NATO, da letalska baza Cerklje postane predna letalska baza za potrebe zavezništva v primeru vaj in pa operacij. V letalski bazi oziroma na samem letališču trenutno zaposlenih okrog 400 pripadnikov in pa pripadnic. Letalska baza je načeloma nepremestljiva enota, se pravi, mi predvsem zdaj iščemo podporno osebje, tako kot sem prej omenil, recimo gasilske službe, voznike, podporo, tako da v vojski sicer nikoli ne veš, kaj je premestljivo, kaj je nepremestljivo, ampak lahko rečem s 95% gotovosti, da je to nepremestljiva služba. Kaj pa še teh drugih 100? No, to so pa pripadniki pogodbene rezerve, ki so predvsem namenjeni za varovanje samega letališča. Pogoj za to je odslužen vojaški rok oziroma nudimo usposabljanje temeljno za pridobitev letega, starost 18 do 50 let, z možnostjo službovanja do 60 let. Obveznost teh pripadnic in pa pripadnikov je pa nekaj 30 dni na leto z dnevnim nadomestilom. Se pravi, ko Slovenska vojska potrebuje pač te pripadnice in pripadnike, jih na podlagi potreb pač upokliče na službo.